Pozdravljeni, lep dober dan. Veliko prahu se v zadnjem času dviguje, ne le po Moravški dolini, ampak kar konkretno med občani in med podjetjem Termit, med lokalno in tudi medijsko javnostjo. Danes smo se zbrali za to, recimo v kroglo mizo, da odgovorimo na številna vprašanja in preženemo vsaj nekatere pomisleke. Verjamem, da imamo vsi prisotni skupen cilj – bivati v zdravem, varnem in mirnem okolju. Gospod Župan, vam kar predajam besedo, boste pozdravil prisotne. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v imenu občine Moravče. Če mi dovolite, bi naredil en kratek uvod v tole današnje srečanje. Namen današnjega srečanja je, da vsi tisti, ki za Termit pripravljajo projekte o izvajanju sanacije, opuščeni s peskokopom in ugradnji teh gradbenih materialov v te opuščene peskokope, da vam predstavijo, na kakšen način se to izvaja, s kakšnimi materiali in seveda, kaj bo potem na koncu, ko bo zadeva sanirana, kako bo izgledalo. Vloga občine pri tej stvari je pravzaprav ničelna. Občina ne daje soglasi, ne daje dovoljen in ni pristojna za noben nadzor. Vendar zaradi dvigovanja prahu, včasih že, bi rekel, skrajnega populizma, je kljub temu na zadnji seji občinskega sveta sem predlagal sklep, smo sprijeli v rebalansu zagotoviti sredstva in naročili neodvisno analizo odlagalnih pol, stanja zraka, vode in vsega potrebnega, kar nam bo pravzaprav zagotovilo, pa povedalo, kakšno je stanje v okolici Termita, v odlagalnih poljih in seveda nasplošno v Moravčah. Predvsem zaradi tega, ker se sami ste lahko videli v zadnje čase na televiziji, na prvem kanalu, na Pop TV-ju, pa verjetno še kje, govori o poginu gospodarskih živali, da poginjajo na tekočem traku, potem izginjenju živalskih vrst na Moravškem in pa seveda, da v Moravškem potoku, v Drtišci, ni več rib, kjer je strupeno. V zvezi s tem bo občina Moravče, takoj, ko bomo opravili vse analize, računam, da bo to opravljeno tam nekje do sredine aprila, skratka do velike noči, po veliki noči, bomo pripravili predstavitev vseh teh analiz tukaj v kulturnem domu, kjer bojo odgovarjali, predstavili strokovnjaki in odgovarjali na vprašanja. Drugo, ker smo že postali strokovnjaki tudi na področju zdravja, bomo pripravili eno oddajo, ki bo posneta nekje v enem studiju in bojo strokovnjaki za Inštituta za zdravje predstavili stanje zdravja v Moravčah. Seveda bomo, ker smo že pogovarjali se z veterinarsko službo v Domžalah, stanje na področju pogina živali je takšno, kot je vsako leto, pa ne glede na to, bomo pridobili mnenje Veterinarskega inštituta iz Ljubljane in bo objavljen prav tako na spletni strani občine in bo lahko vsakmu dostopen. Zakaj to počnemo? Počnemo to zaradi tega, da kot občina edino, kar lahko pravzaprav zagotovimo, da poskrbimo, da bo stanje v Moravčah dobro, da bomo še vedno lahko trdili, da imamo čisto pitno vodo, da imamo zdravo okolje in da se v Moravče izplača prideti. Zaradi tega, ker smo blizu Ljubljane,
pa imamo še vedno lepo zeleno dolino. In verjamem, prepričan sem, ne verjamem, da bo tako tudi v nadaljevanju ostalo, ne glede na dogajanja, ki se pravzaprav v tem trenutku dogaja. Hvala lepa. Hvala vam, gospod župan. No, naj že uvodoma pojasnim, da današnji dogodek ni namenjen predavanju, o tem več razpravi, debati, zato predlagam, da kar začnemo. Moje ime je Tjaša Banko, jaz sem novinarka in nisem hčerka Vere Banko, niti nisva drugače v sorodstvenem razmerju z gospo. Ob meni so župan občine Moravče, ga že poznate, gospod Martin Rebolj, pozdravljeni. Direktor podjetja Termit, gospod Anton Sirjanc, zdravo. Njegova sodelavka Alenka Pavlin, svetovalka uprave za okolje in prostor, ter strokovnjaki. Magister Jork Hodelič, direktor podjetja Enet Okolje, dobar dan. Doktorica Ana Mladenovič, vodja laboratorija za betone, kamen in reciklirane materiale Zavoda za gradbeništvo Slovenije, pozdravljeni. Ter Stanojle Vajovič, vodja oddelka za monitoring, raziskave in rudarstvo pri Irgo Consulting. Dobar dan. Zdaj jaz predlagam, da se mogoče vsak izmed vas na kratko predstavi oziroma poveš, čim se ukvarja, kakšno je vaše delovno mesto. Bova začela kar midva? Tudi v mojem imenu dober večer. Kot rečeno, Jork Hodalič je moje ime, jaz sem lastnik pa tudi direktor podjetja Enet Okolje. 8-9 ljudi nas je, mi se ukvarjamo že dolga leta samo s pridobivanjem okoljevarstvenih soglasij za naše naročnike in pa z pripravo vlog za okoljevarstvena dovoljenja. Upal bi si trditi, glede na statistiko, ki jo vodimo zadnjih 10 let, da imamo pač na tem področju v celi Sloveniji največ referenc, predvsej pred drugimi. To bi pravzaprav bilo vse. Hvala. Dobar večer, Ana Mladenovič, Zavod za gradbeništvo. Jaz sem tudi na področju recikliranja že kar dolgo kilometrino, tudi glede na to, da imam takšen emšo, kot ga imam. In menim, da je pač recikliranje tista dejavnost, tista aktivnost, ki je v današnjem času neizogibna. Če mi boste dali priliko, bom tudi kasneje na enih parih slajdih pokazala, zakaj je to tako. ZAH sicer izdaja tehnična soglasja in certifikate za te proizvode, ki jih Termit ugrajuje na teh degradiranih odkopnih poljih. Poleg tega tudi naredi recepture glede na masne tokove, ki jih Termit sprejema, in potem laboratorijske analize, tako z geomehanskega stališča kot stališča kakovosti oziroma kemijske inertnosti. Pogledamo, kakšni so izlužki iz teh materialov. Hvala lepa. Dobar dan ali dobro večer vsem skupaj. Moje ime je Stanojle Vlajović, jaz prihajam iz skupine Irgo iz Ljubljane. Mi smo projektna organizacija, stari smo že 60 let, tako kot so moja skromna leta. Ukvarjamo se s projektiranjem, z geološkimi raziskavami, geomehanskimi raziskavami, monitoringom po celi Sloveniji, projektiramo tudi po celi Sloveniji, recimo tovrstnih projektov, ki so danes pred te razprave, smo naredili na stotine, bodi si, da so to gramoznice, kamnolomi, peskokopi in tako naprej, in tudi na prostoru bivše Jugoslavije. Mislim, da smo na tem področju v Sloveniji eni vodilnih firm, sestavljajo to skupino Irgo Inštitut, potem ta Irgo Consulting, ki je izdelal ta projekt oziroma naša skupina, ne, za projektiranje, in še firma, ki jo imamo, Garejit, ukvarja se z neposredno s terenskimi raziskavami, vrtanjem in raziskovanjem teh materialov. Ne. To v operativnem smislu, seveda, z tega strokovnega vidika smo tudi vezani na ZAG pa na ostale inštitucije. Nekaj teh projektnih rešitev bomo pokazali, tukaj se bo odzadi vrtelo, boste lahko videli. Nekaj bomo, če bo prilika, predstavili in potem bomo
lahko skupaj razpravljali v skupnem interesu. Hvala lepa. Alenka, boste vi, župan, vas že vsi poznajo. Jaz sem Alenka Pavlin, zaposlena v Termitu, sem svetovalka uprave. Po izobrazbi sem pa geologinja. Anton Sarjanc, direktor Termita. Po izobrazbi sem pa univerzitetni diplomirani inženjer metalurgije. Dobro, zdaj pa, če kar nadaljujemo proti jedru naše razprave. Moravčani so, ste v skrbeh, da Termit pod pretvezo sanacije odlaga okolju škodljive odpadke. Gospa Pavlin, lahko pojasnite, kaj točno vaše podjetje odlaga v opuščene peskokope? Naše podjetje v bistvu ne odlaga ničesar. Naši peskokopi niso odlagališče in to, kar mi delamo, ni odlaganje. Lahko pa povem, da mi sprejemamo inertne in nenevarne odpadke. Izključno inertne in nenevarne odpadke. Te odpadke sprejemamo zato, da jih lahko predelamo v gradbene materiale. Gradbene materiale pa potem ugrajujemo v odkopne prostore z namenom sanacije. Sanacijo moramo izvajati, zato ker to od nas zahteva zakonodaja, ker smo se k temu zavezali ob podpisu koncesijske pogodbe in zato, ker to predvidevajo rudarski projekti, na podlagi katerega smo dobili dovolenje. Doktor Mladenovičeva, kaj pa nam lahko vi poveste o teh gradbenih materialih? Kaj pravzaprav vsebujejo? A bi lahko mogoče predstavila ene par slajdov? Izvolite. Torej, nekaj ozadja za to, da nekako predstavim, zakaj mislim, da je tak pristop, kot ga ima Termit, pravilen za sanacijo opuščenih, degradiranih področij. Najprej malo špekulacije oziroma podatkov čez prst. Potrebovali bi tri planete za tak standard, ki ga ima danes zahodni svet. Zdaj pa nekaj dejstev, a lahko naprej. Aha. Vsi vemo, slišimo po medijih, kako hitro narašča prebivalstvo. Ocene so do leta 2050 nas bodo med 9 pa 10 milijardami. Naprej, prosim. Poleg tega, aha, a lahko malo spustite mogoče, ker se naslova ne vidi. Drugače pa ne, kar pustite. Naslov je klimatske spremembe. To je drugi globalni problem. In kar naprej. Aha, to bo boljše. No in samem primer, kako spremembe v podnebju vplivajo tudi že na naše okolje. To je posnetek Planšarskega jezera leta 2012. Ko je praktično izginilo. Torej, Alpsko jezero je že prizadeto. Kar naprej, prosim. No, potem ima Evropa. Kako? Nisem vas razumela, ampak... Leta 2012 je bilo. No, potem ima Evropa specifične probleme. Evropi manjka surovin, je odvisna od ostalega sveta. Kar naprej. Zato pač je nujno, da začnemo se obnašati, razmišljati drugače, delovati drugače na teh področjih, kjer so ti problemi, ki so bili ravno kar predstavljeni. In evropske strategije že zahtevajo prehod v družbo recikliranja. To pomeni, zahteva, da svoje materialne vire učinkovito uporabljamo, da se zapirajo zanke po možnosti na lokalnem nivoju,
da se vzpostavlja medsektorsko povezovanje. To je ravno tak primer na področju sprejemanja različnih odpadkov iz industrije v gradbeniški oziroma rudarski sektor. In s tem se na ta način tudi poveča lokalna snovna in energetska samooskrba. A lahko naprej? In nova zakonodaja je pravzaprav že v veljavi. Znan je tale obrnjeni trikotnik, strategija zahteva manj odlaganja, manj sežiganja. Tisti mali rdeči trikotnik na dnu tega trikotnika je odlaganje. To pomeni, odlaganje je v rdeči coni. Prepovedano, če malo pretiravamo, oziroma izjemno nezaželjeno. Recikliranje, to je pa ta modra cona, to je pa tisto, kar je nekako na sredini v hierarhiji ravnanja z odpadki. Kar naprej, prosim. No, in ta direktiva pravi, seveda, odpadek je vse, kar nekdo ne more več uporabiti v svojem procesu. Po drugi strani je pa odpadek nekaj, kar lahko nekdo drug, ki ima znanje, tržišče, možnosti, koristno uporabi. Naprej, prosim. Še enkrat klikajte. No in na področju gradbeništva imamo uredbo o gradbenih proizvodih in ta tudi že dovoljuje, da se ne uporabljajo samo naravne surovine, ampak da se uporabijo tudi drugi materiali, ki nastajajo v industriji, gradbeništvu in drugih sektorjih. To pomeni, ni važno, od kje material izvira, kako se imenuje, važno je, kakšne ima lastnosti, uporabnost in okoljski odtis. Naprej, prosim. No in ravno v gradbeništvu se lahko porabi velike količine odpadkov. Zaradi tega, ker gradbeništvo samo po sebi je porabnik velikih količin, potrebuje veliko surovin, poleg tega se s takšnim načinom uporabe znižajo emisije, porabi se manj energija in seveda prihranimo naravne vire, to se pravi vire iz kamnolomov in gramoznic. In s tem se tudi odpirajo nove poslovne priložnosti. Kar naprej, prosim. Kaj so, sedaj pa prihajamo k materialom, ki jih izdeluje in ugrajuje termit. Vsi njihovi materiali, razen enega, se imenujejo trsani. Ampak ti trsani so potem zgrajeni iz različnih vrst odpadkov, glede na lastnosti teh odpadkov in glede na količine, ki jih termit lahko prevzema. In v vseh primerih so potem mešani z njihovo avtohtono glino ali pa z tistim ostankom, ki ga dobijo pri popranju kremenčevega peska za tržišče oziroma za uporabo za izdelavo livarskih forem. Lastnosti oziroma kaj je potem dobra stran teh kompozitov. Predvsem to, da je nizka vodopropustnost, to se pravi, nastanejo neki gosti materiali, skozi katere voda ne more. In tudi če, in to pomeni, če voda skozi material ne more, tudi ne bo izluževanja v primeru, v hipotetičnem primeru, da se mogoče vse potencialno strupene komponente, če bi jih bilo kaj v teh nevarnih odpadkih, imobilizirajo. Imobilizacija poteka na dva načina, s fizikalno vezavo in s kemično vezavo. To pomeni, če je v nekem, ne vem, nekem pepelu bilo na izvoru kroma 0,5 mg na kilogram suhe snovi, se ta krom potem veže v teh glinenih kompozitih v neke stabilne oblike ali pa se fizikalno zaklene noter v ta kompozit.
In ker ima ta kompozit nizko vodopropustnost, to pomeni, da praktično ni nobenega izluževanja. Seveda pa, pogoj pa je, da se ti materiali pravilno ugrajujejo, to pomeni pri optimalni vlagi, to so običajni geotehnični postopki in da se primerno zgosti. Naprej, prosim. In za te gradbene proizvode ima potem termit tehnična soglasja. Torej je prva stran dokumenta za kompozit Tersan. A lahko date naprej? In tukaj le malo slabše se vidi, ker je izsek iz PDF dokumenta, recimo podrobni opis proizvoda, Tersan je iz kamene volne, papirniškega mulja, iz livarskih forem in jeder ter iz 50% gline. Še naprej, prosim. In potem tak Tersan, tole je sicer certifikat za Tersan P, tak proizvod dobi certifikat proizvoda. Ta proizvod se potem kontrolira in če so izlužki iz takega proizvoda v redu, potem certifikat ostane v veljavi. Do sedaj se še ni zgodilo, da bi v kakšnem proizvodu izlužki bili preseženi in da bi morali zaradi tega certifikat odvzeti oziroma preklicati. Še naprej, prosim. To je pa zaključek. Izkoriščamo, bolje, da izkoriščamo neomejene zmogljivosti našega razuma kot zmogljivosti našega planeta. Ta misel se predvsem nanaša na to, da jaz verjamem, da ima termit toliko znanja in motivacije, da zna te materiale pravilno ugrajevati, pravilno z njimi delati v dobro termita in v dobro lokalne skupnosti. Hvala, ker ste me poslušali. Hvala lepa vam. Zdaj pa, če gremo naprej o vplivih teh snovi na okolje, veste predvsej tudi vi, magister Hodalič. Zdaj, a se vam zdi, da je skrb za skrbljenost občanov upravičena? Imajo oni res mogoče razlog, da jih je strah? Morda bi jaz takole začel. Jaz seveda predpostavljam, da se v termitu vsi te postopki upravljajo tako, kot je zahtevano v okoljevarstvenem dovoljenju. Namreč, mi smo pripravili te vloge in pridobili skupaj z njimi okoljevarstveno dovoljenje prav z namenom, da se bo te materiale, ki jih lahko sprejemajo kot odpadke, da se bo pravilno pravzaprav obdelalo, zmešalo in tako naprej. Seveda mi nismo inšpekcijska služba, mogoče o inšpekciji malo kasneje in mi potem ne moremo in nismo niti usposobljeni za kontrolo tega. To je pač moja predpostavka. Prosim, gospa. Ja, tako je. Sam prosim, počakajte, ker imajo besedo zdaj oni, potem boste imeli pa besedo vi, če lahko do takrat potrpite, prosim. Torej, ker se mene tiče, lahko me kdorkoli vpraša tudi vmes. To ni problem. Poglejte, mi smo pridobivali skupaj z termitom dovoljenja po postopku R. Jaz mislim, da večina vas ve, kaj je to postopek R, to je reciklaža in ne D kot disposal oziroma odlaganje. Reciklaža in to so postopki R5, R12, R13, vam bom povedal sejanje, mešanje, skladiščenje in tako naprej. O samih produktih teh postopkov je gospa Mladenovič že par besed povedala. Zdaj, če vzamemo to predpostavko, noben od teh materialov ni nevaren material. Morda, da je celo kakšen inertn, ampak ne bi se upal trditi. Mislim, da so vsi klasificirani kot nenevarni odpadki, ki pač z temi postopki nastanejo materiali za vgradnjo v
rudarski prostor in sanacijo tega prostora. Kar se tiče vpliva na vode, je tako, bom povedal, žabe so ene bolj občutljivih živalskih vrst, ki so zelo pravzaprav občutljive na toksičnost v vodi. Organska onesnaženost, to je tista, recimo, iz, ne vem, naravna ali pa listje, pa tako naprej, tisto, kar v vodi gnije, to jih ne moti, ampak čim bi bilo pa toksična zadeva v vodi, jih pa enostavno ne bi bilo. To je pravzaprav, gledajte, jaz sem pripravljen še na kaj drugega odgovarja, to je moje generalno mišljenje. Super, hvala lepa vam. No, zdaj, ko smo se že dotaknili vode pa živalskih vrst, preden smo začeli, so meni prinesli sem tudi mnenje oziroma pisno izjavo lovske družine. Tukaj jo imam, pa če dovolite, vam jo bom prebrala. Na podlagi zagotovil lovskih čuvajev, ki ločeno vodijo tudi pisne evidence o prijavah strani lovcev in občanov ter o svojih aktivnostih, ugotavljamo, da na območju Moravče ne beležimo odstopanj ali porasta v številu nepojasnjenih poginov divjadi ali pojavu novih bolezni. Populacijski trendi živalskih vrst, ki jih imamo v lovsko-upravljalnem načrtu, v zadnjih letih ne odstopajo oziroma so skladne z gibanji populacij v širšem lovsko-upravljalskem območju Zasavje. Lep pozdrav, podpisan je Franc Levičnik. Tako da to imamo zdaj še strani lovske družine, no tudi oni so želeli svoje mnenje podati. Zdaj, če gremo kar konkretno k sanaciji. Gospod Vajovič, čemu so to vrstne sanacije sploh potrebne in kako naj bi potekale? Hvala za besedo. No, kot prvo, jaz ne bom veliko bravo. Sanacija je potrebna takrat, ko se investitor oziroma lastnik nekega odkopnega prostora odloči, da zadevo sanira. To mu narekuje zakon o rudarstvu, to je tam, ne vem, na pamet 95. člena, ne, in seveda zakon o varstvu okolja in pravilnik o vsebini in izdelavi projektne dokumentacije. Pravzaprav rudarskega projekta, kot je v tem primeru. Ne. Ta pravilnik v 16. členu tudi nalaga, kaj na podlagi česa se pač izdela ta projektna dokumentacija. Torej, ne morete kar izdelati, če nimate teh podatkov, ki je zdaj prezentirala dr. Ana pa dr. Hodalič. To so nama osnovne podlage za izdelavo rudarskega projekta. Seveda so tudi drugi členi in drugi pravilniki in zakonodaja, predvsem pa evropska zakonodaja, ki je pač Slovenija ratificirala in je potrebno pri vseh teh izdelav projektne dokumentacije upoštevati. Jaz bom zelo na kratko podal skelet, strukturo rudarskega projekta, prosil bi inženjer Hribarja, da pusti to se bo v zadnji vrtelo, pa boste videli. Ne? Torej, to je nujno in je potrebno to država od vsakega investitorja oziroma lastnika nekega odkopnega prostora zahteva. Kaj pa je namen? Če izkopljate neko surovino, ne vem, milijon kubikov, rabite, tam je potem nekega prostora ni več, ga je potrebno sanirati. Ne? In seveda, zdaj je tudi pomembno, kaj želite iz tega prostora dobiti. Prvo morate zagotoviti varnost, morate zagotoviti, da se vrnete, kolikor je to mogoče v prvotno stanje, seveda to ni mogoče, ne, ker je neko surovino izkopljate, in potem, da je to funkcionalno. Bodi si, da to projektirate, da je potem obdelovalni prostor, da je rekreativni prostor, da je zazidljiv prostor, ne. No, to je, a lahko filmček to mi. To je nekaj fotografij v času, ko smo pač mi bili na terenu. In mi smo predvideli tam sanacijo tega odkopnega prostora z odlaganjem odlagalnega materiala, ki je dovoljen in ki pač ni nevaren za okolico, za vode, živali, ljudi in tako naprej. In to ste zdaj poslušali, za kakšen material gre. Da je temu tako, mi smo kot projektanti in skrbniki projekta pogosto na terenu, videli boste iz teh slika, ne,
Mi izdelamo tudi stabilnostno analizo tega terena, ne, ki pač dokazuje, kakšen material je. Imamo svoje laboratorije in to se preprosto vse preveri. In ko ste malo prej dr. Ana rekla, da pač ni izuževanja. Zaradi tega to jezero tukaj tudi obstaja, ne, zato ker ne prepušča vodo. Ta prostor smo mi zdaj prikazali, en del bo ostalo jezero, druga dva platoja, ko ste videli, ko se bo začelo vrteti, so mi pač zaenkrat predvideli, da je to lahko obdelovalna površina. To je pač stvar lastnika in krajevne skupnosti oziroma občine, kako se bodo potem odločili, v kakšni končni namen bo izvedena sanacija. Ne. Da vas zdaj ne bi obremenjeval številkami, približno gre za 9 hektarjev sanirane površine, približno je pa odprto tam nekje med 15 pa 18 hektarjev. Mi smo praktično mesečno najmanj tam na prostoru, nismo zasledili tega, kar sem jaz uspel videti v teh oddajah, tako da me zdaj malo strah, da hodim nekaj. Se govori o nekih strupenih stvareh. Jaz moram reči, da smo mi tam preverjali, da se v jezeru nahajajo ribe in živali. Videli boste v eni sliki od zadnji, dr. Hodalič je povedal, da so žabe najbolj občutljive. Mi smo slučajno to poslikali, ne da bi vedeli, da bo ta skup sklican. Sam sem ujel tam neko veliko ščuko, približno 2 kg. V tem jezeru, ki je tukaj, zdaj, ki se dogaja to odlaganje, so krapi večkilski, rdeče perke, rdeče oke, tako da mislim, da živi svet tam ni ogrožen. Zdaj, jaz razumem vaše pomisleke, ker mi pač smo prisotni po celi Sloveniji, seveda je pravilno, da se sprašuje, ni pa pravilno, da se recimo kar trdi, da so to strupeni odpadki ali ne vem kaj, mislim, to apsolutno ni res. Ne. Evo, toliko je za enkrat, sem nam spravil za vsa vprašanja. Hvala lepa. Gospa Pavlin, zdaj ni skrivnost, da so inšpekcije v vašem podjetju pogoste, številčne, ponavadi tudi nenapovedane. Ene ste imeli tudi v prejšnjem tednu, eno v tem tednu. Zdaj, kakšne so njihove ugotovitve? Ja, res je. Zadnja okoljska inšpekcija je bila pri nas prejšnji teden v torek. Inšpektor je preveril vsa naša dovoljenja, vse meritve, vse analize, preveril je vse sprejete in predelane odpadke in postopek predelave odpadkov. Potem si je tudi fizično ogledal v naravi, kako poteka celoten postopek predelave. Od sprejema materiala do kontrole, ki jo izvajamo. Potem je pregledal plato, kjer se sprejemajo odpadki in postopek same izdelave gradbenih materialov in tudi postopek vgradnje materialov v peskokop. Na koncu je sprejel ugotovitev, ki jo bom citirala, da ne bi rekel kdo, da si kaj izmišljujem, in sicer piše v zapisniku inšpekcijskega pregleda. Na kraju samem je bilo ugotovljeno, da predelavo odpadkov, izdelavo gradbenih kompozitov v naravi dejansko izvajajo po zgoraj opisanem postopku v skladu s predpisi. Konec citata. Katera okoljska inšpekcija? Okoljska inšpekcija. Ja, zapisniki inšpekcijskih pregledov so javno dostopna dokumentacija. No, tako. Kaj pa monitoringi, gospa Pavlin? Zdaj, Primož Rihtar. A lahko še povem? A ja, se opravičujem. Bom citirala še zaključek. Citiram zapisnik inšpekcijskega pregleda z dne 7.3.2017, ki ga je izvedla okoljska inšpekcija, inšpektor Primož Rihtar. Gospod Primož Rihtar, okoljski inšpektor, je zaključil.
Na inšpekcijskem pregledu z področja varstva okolja v zvezi ravnanja z odpadki, sanacijo peskokopa, emisij snovi v vode, emisij snovi v zrak, hrupa ter črpanja vode iz vrtine in drtiščice ni bilo ugotovljenih nepravilnosti, zato se inšpekcijski postopek na podlagi 28. člena zakona o inšpekcijskem nadzoru, uradni list Republika Slovenija, številka 43/07, 40/14, ustavi. Konec citata. Prosim, da se vzdržite neprimernih pripomb. To pa ne bi vedela, a to je važno. Gospa Pavlina, vas lahko še nekaj vprašam. Kaj pa monitoringi? Kako pogosto se izvajajo in kaj kažejo? No, to verjetno tudi občane zanima. Vsi dosedaj, rezultati vseh dosedaj opravljenih monitoringov so bili v zakonsko dovoljenih mejah. Termit ima prepoznane vse vplive na okolje. Za vse svoje vplive na okolje je Termitu ministrstvo za okolje in prostor izdalo okoljevarstvena dovoljenja. Tako imamo dovoljenje za emisije v zrak, imamo dovoljenje za emisije v vode, za hrup in za predelavo odpadkov. V teh dovoljenjih so predpisane meritve, ki jih moramo izvajati, in roki za te meritve. Meritve, neodvisno od nas, izvajajo zunanje pooblaščene inštitucije. Naprimer, meritve vode izvaja Nacionalni laboratorij za zdravje, okolje in hrano. Pride 3-4 na leto, to je vsake 3 mesece, vzame vzorce vode, izdela poročilo in do sedaj so bili rezultati vseh teh meritev v dovoljenih mejah. Hvala lepa. Gospod Cerjanc, pred kratkim ste vas v zvezi z aktualno problematiko obiskali tudi 2 televizijski hiši. Pa me zanima, kako na ta interes medijev gledajo vaši poslovni partnerji? Poglejte, televizija predstav jezero, čovan, pa 3 občane, ki so se odkopali. Pol pa pokaže, kako pride en termit, in to jezero zasuje z nevarnimi odpadki, z nečem. In naši poslovni partnerji to zadevo gledajo. In je, po moje, logična reakcija od njih je, da zategnejo ročno zavoro. Ker televizija ne pove, da se je gospa Klopčičeva dan kopala pred 30 leti. Tako. Tudi jaz sem se kopal in se točno spominjam, da so na tem prostoru bile table, kjer je pisal nezaposlenim dostop strogo prepovedan, pozor blatne mase. In glejte, Aleš je bilo ime človeku, ki je utonil tam noter. In zato bi prosim, ne mi omenja tega jezera, pa kopanja pa tega, ker to je bilo v socializmu. Zdaj si pa predstavljate mojo odgovornost, če bi se danes do odkopal. Ne, to ni nobena osebna stvar, gledajte. Klele so dejstva, dejstva so, da je to rodarski prostor. Rodarski prostor. Rodarski prostor je, v katerem je gibanje prepovedano. A lahko, prosim, se malo umirite, da slišimo sogovornika do konca. Boste imeli besedo tudi vi. Ja, besedo, gospod, prosim, ne vem, glejte, kaj je rekel dekan na metalurgiji, pa kaj je rekel ta, pa kaj je rekel un, pa tako naprej. Dajmo mi enkrat izhajati iz dejstev. Dejstvo je, in te se verjetno vsi Moravčani strinjate z mano, da je bil to rudarski prostor, da je bil to tako imenovano jezero, usedalni bazen, ki je služil za proizvodno. In vsako gibanje tam je bilo nevarno.
In, a ne, si tudi predstavljate, a ne, da danes živimo v drugih časih. Jaz me zanima, koliko civilnih inicijativ bi nastal, če bi danes do not utonil. In kakšna bi bila moja odgovornost kot odgovorne osebe Termita in kakšna bi bila odgovornost Termita. Zato bi prejosno rekel, ne več tega jezera mi omenjata, ne, ker to je usedalni bazen. Ne. Vsedalni bazen, za katerega ima Termit okoljevarstveno dovolenje, ki je del čistilnih naprav, del proizvodne. Glejte, jaz bi tako rekel, eden velikih Slovencev rekel, le čevlje sodi na Kopitar. In rudarski prostor, a ne, je pač podvržen rudarski zakonodaji. In tam je gibanje nepoblaščenim ljudem prepovedano. Zakaj bi pa postavljali ograjo? Morate malo boljš pogledati, no, gledaj. No, gledajte, zdaj le mi se po moje pogovarjamo, ne, vprašanje moje je bilo, kako naši kupci sprejemajo to zadevo. Ne, in mu še enkrat rekel, ne, noben na televiziji kupcem ni povedal, ne, da je bilo to 30 let nazaj, ne, da to ni idilično jezero, da se tam sploh bilo prepovedano s čovni voziti, vožna s čovni, ne, veste, po današnji zakonodaji ne gre kar tako in tako naprej. Ne. Druga stvar je pa ta, ne, klele smo mi, ne, bili obtoženi še marskih kjerih stvari, a ne. Večina teh obtož se je že zdaj izkazala za neresnične, a ne. Mi smo zadevo predali pač odvetnikom, ki bojo pač pogledali, ali obstajajo elementi, da gremo v škodninske tožbe. Gospod Vajovič, bi mogoče vi lahko še kaj povedal o tem jezeru, očitno je to kar pereča tema, vi verjetno več veste o tem, oziroma tudi veliko. Ali je vam jasno, direktor, da po načelu previdnosti precautionary, da ima, če obstaja sum, da gre za kakršenkoli škodljiv poseg okolje, ljudstvo odreagirati in postaviti račun podjetju in zahtevati raziskavo državnih organov. In da je pri tem pravno povsem zaščiteno. Ampak zaenkrat očitno teh škodljivih vplivov ni nihče dokazal, ne? To so zdaj samo domnevke. Glejte, kdo pa je lahko postal sum? Zato imamo mi v bistvu v tej državi Sloveniji zakonodajo. Ne, imamo inšpekcije, imamo službe nadzora, ki te zadeve kontrolirajo. Ne. Gospod Kočar, ne, vi ste lahko doktor geografije, lahko ste doktor zgodovine, ne vem točno, ne, česa, ampak v Sloveniji vseeno obstaja zakonodaja. So službe, ne, in tako naprej. Če obstaja sum, kle suma ni. A ne, in vi ste bili prisotni zraven, ne, predvidevam, a ne, ker ne vem, koliko časa se je govorilo, ne, kako mi ugrajujemo, kako dovažamo radioaktivne elemente in ne vem, kaj še vse. A ne. No, to je bilo z vaše izjave po televiziji. A ne. Dobro, gospod Vajovič. Jaz bi še enkrat prosila vse v občinstvu, če lahko počakate na čas, ki smo ga namenili v razpravi. Vsi boste imeli čas, vsi boste lahko postavljali vprašanja, samo prosim, če lahko trenutno poslušamo, da povedo strokovnjaki in naši gosti do konca. Potem bo beseda vaša. Gospod Vajevič, glede jezera, tam so ostali. Hvala. No, najprej moramo reči, da gre za, v skladu z zakonom o rudarstvu, pravilnik za površinsko pridobivanje, gre za pridobivalni oziroma odkopni prostor. To območje, o katerem zdaj govorimo, je izključno pridobivalni prostor. Jezero, pa na rekojem, o katerem vi govorite, je to usedalni bazen in nikakor ni jezero. Jaz to tudi jezero poznam od leta 80 in vem, da tam teh masovnih kupalcev nikoli ni bilo. Seveda so mladi fantje pridejo, a ne, tako kot je prepovedano v nekem zajetju vode, pa se kopljajo, recimo v Kamniški Bistrici je prepovedano, ampak nekdo se pač koplje. Torej, gre izključno za pridobivalni prostor, omejen s koordinatnimi točkami na površini in po vertikali in to je enostavno določeno v skladu z veljavno slovensko zakonodajo. In
lahko je ograjeno, lahko so postavljene table, veste, tam imate neki daljnovod 400 kV, ne? Pa ne ogradite vseh stebrov, ampak na vsakem oziroma pred njim je neka tabla, opozorilna tabla, da ne se preveč približevati ali ne se dotikati, ker je smrtno nevarno. Enako tukaj v jezeru, tam se pač odlagajo drobne frakcije mikronske in tam majhna me pozornost nekoga, recimo, da stopi noter in je preprosto v tone se ne potegne ven. Mi pač to poznamo iz več lokacij po bivši Jugoslaviji in če hočete tukaj. Ne? Tako da gre izključno in lepo prosim, da se pogovarjamo o pridobivanem prostoru in nikakor o jezeru, nikakor o deponiji, tam je pač se sanira neki izkopani prostor. Toliko. To je vse v skladu zakonodaje. Vsaka druga razlaga, vsake druge navedbe so pač netočne, neresnične. Najlepša hvala za pojasnilo. Ampak Moravčani so očitno še vedno v skrbeh za svoje okolje, za zdravje. Zato so ustanovili tudi ljudsko inicijativo. Kaj pravite na to, gospod Župan? Kako gledate na to? Vsaka ljudska inicijativa, ali kakorkoli se že pač imenuje civilna inicijativa, je pravzaprav po zakonu ne samo dovoljena, bom rekel, je tudi smiselna. Kajti civilna inicijativa je pravzaprav namenjena temu, da nadzoruje dogajanje v prostoru, skratka, vse državne organe in tako naprej. Zaradi tega, ker so pač je izražen sum, kot sem že prej rekel, sem jaz občinskemu svetu občine Moravče na zadnji seji predlagal, da smo v okviru rebalansa zagotovili v ta trenutek 20 000 evrov za neodvisno raziskavo, ki se je v teh dneh nekaj se že izvajalo. Odozemali so se vzorci. Mislim, da bo še nekaj upravljenega in potem bojo akreditirani laboratoriji upravili vse potrebne analize teh izkopov in vplivov na okolje. In kot sem rekel, bomo potem to tudi objavili. Se pravi, rezultati te analize bodo javno dostopni? Absolutno. Vse, kar bo občina pravzaprav v tem času zdaj naprej počela, bom rekel tako tudi na te alarmantne novice o zdravju, o temu vsemu, vse bo predstavljeno javno tukaj na shodih v kulturnem domu. Predstavljali bojo seveda strokovnjaki, ne občina. Ravno tako bojo predstavljene tudi vse analize. Poleg tega se bo pa potem to bo posneto, se bo vrtelo tudi na ATV-ju, tako da bo lahko široka paleta ljudi to lahko videla in pa seveda tudi na spletni strani občine Moravče bojo te vdaje posnete in vse obrazložitve. Hvala lepa. Zdaj, če je dejavnost, ki jo izvajate zdravju, res škodljiva, bi se to verjetno najprej poznalo tudi na zdravstvenem stanju vaših zaposlenih, upokojencev. Gospod Cerjanc, mogoče veste, kako zdravi so vaši zaposleni? Vem, ker v Termitu je bilo vedno zdravje zaposlenih ena glavnih prioritet od ustanovitve Termita in tako je to danes. Mi praktično naredimo oceno vsakega delovnega mesta in potem ocenimo, na koliko časa mora iti zaposleni na zdravniški pregled. Tako da pri nas delavci v proizvodnji grejo na zdravniški pregled največ, vse na vsaki dve leti. Drugače pa mislim, da so vsi ti rezultati pa pokazali, da v Termitu ni bilo zdravstvenih problemov zaradi dela, ki so ga opravljali. No, v zvezi s tem sem prej videla tudi eno mnenje, pisno izjavo, ki jo je podal vaš sindikat. Zdaj bi prosila predstavnika sindikata, če lahko to prebere, če rabi mikrofon. Dobar dan vsem skupaj. Jaz bi, kot je rekla gospa Banko, prebrala izjavo za javnost od samostojnega sindikata Termit. Samostojni sindikat Termit ostro nasprotuje izjavam civilne inicijative, da je v podjetju Termit ogroženo zdravje nas delavcev.
Za vsa naša delovna mesta zdravnica medicine dela, prometa in športa redno izdeluje zdravstvene ocene delovnih mest. V oceni so predvideni pregledi, ki jih delavci morajo opraviti in vrste drugih pregledov. Vsi delavci oziroma zaposleni te preglede redno opravljamo. Pregledi za delavce v proizvodnji so najmanj vsake dve leti. Pri nobenem delavcu do sedaj ni bilo ugotovljenih poklicnih bolezni. Brez poklicnih bolezni so tudi naši upokojenci, saj je v Termitu zdravje in skrb za zaposlene glavna prioriteta že 57 let. Termitovim delavcem je omogočeno koriščenje počitniških objektov, katere uporabljamo za dopust na morju, v hribih ali toplicah. Organizirani so pohodi v naravo, nogometni turnirji, smučanje, izleti in razna druženja. Bolniški stalež naših delavcev je daleč pod slovenskim povprečjem, prav tako fluktuacija. Vsi delavci podjetja Termit imamo na voljo vso potrebno osebno varovalno opremo. Redno se opravljajo meritve delovnih mest in na podlagi meritev se ustrezno ukrepa. Samostojni sindikat Termit, civilni iniciativi in komorkoli drugemu prepoveduje manipuliranje in izkrivljanje prikazovanja stanja, katero se nanaša na nas zaposlene v podjetju Termit. Odbor samostojnega sindikata Termit. Hvala. Najlepša hvala. No, zdaj mi je pa ostalo samo še eno vprašanje in sicer pri jezeru se rado zatakne očitno. Gospod Vajovič, vi veste, koliko časa trajajo recimo takšne sanacije? Kdaj bo ta sanacija tega območja okrog jezera končana in kako bo v bistvu takrat videti to območje? Se bodo Moravčani lahko tam še sprehajali? Jaz sem že uvodoma povedal, da je končna rešitev, ki smo jo mi predvideli, ki je še možno uskladiti, ne? Če se pač lastnik oziroma upravljalec peskokopa in občine uskladita, lahko je to drugače. Zaenkrat je to predvideno jezero, eno jezero, ki bo ostalo in dve površini, ki sta predvideni v kmetijske namene, tako kot smo do zdaj v ostalih peskokopih to naredili in jaz sem imel to priliko, da smo z ljudmi oziroma lastniki, z kmeti se pogovarjali in so izjemno zadovoljni in tam pač imajo zdaj veliko večje. Jaz bi se popravil, če govorim, če se to ljudi... Lahko smo to kulturni, prosim, da smo tiho, ko nekdo govori. Ne morete reči vi v imenu vseh. Jaz vem, da so in jaz sem se pogovarjal z ljudmi, so zadovoljni. Zdaj, vi boste povedal, kdo je to, a ne? Vse smo povedali, trenutno se pogovarjamo, vi poslušate, potem boste pa vi govorili. To smo povedali že večkrat, da bo čas namenjen razpravi, ki sledi. No, kot vidite, približno ta filmček, ki smo ga naredili, ne, to so v bistvu projekcije projektnih rešitev, ne, in ta sanacija bo, da bomo prišli do te oblike, tega prostora, ki bo saniran, je približno 3-4 leta, to je pač odvisno, težko je zadeti tudi človek, če hišo gradi, se mu kaj zatakne. Ne. Ampak, kot vidite, približno bo v takem smislu končna sanacija, in mislim, da bo prav lepo izgledalo. Jaz moram reči, da mi smo zaradi same primerjave izvajanja del z projektno dokumentacijo prisotni na terenu in mi že zdaj vidimo, da se ljudje sprehajajo, čeprav se ne bi smeli tam pod kopnem prostoru, ampak jaz... Ko bo to enkrat sanirano, se pa bodo lahko... Sanirano, kot vidite, so to sprehajalne steze in se ta prostor se verjetno potem, to je stvar dogovora, povrne v... občinski, ali ne vem, natančno te lastniške odnose ne poznam. Ampak bo to tak lep urejen prostor, ne, tako da se bo lahko sprehajalo in uživalo. Dobro, zdaj smo slišali pojasnila, zdaj pa čas namenjen razpravi. Izvolite, imamo že prvo roko gor. Sem Očakar Janez iz Drtije, stanujem Drtija 50. Moram povedati, da sem v Termitu delal 40 let pa 19 dni.
da sem men 60. leta prišel v termit, sem bil takrat 17 let star, z 18. letom sem šel odkop, ker smo nalahali ročno pesek, 40 ton vsak, ki je imel lopato. 16 je bo, 240 ton. Vse to, kar smo ustvarili, termitov smo ustvarili z rokami. Mi in jaz sem danes ponosen, da sem upokojenc tega kolektiva. Res, da ni bo vse zmrlo lepo, pa vse hladko šlo, tudi so bile težave, ampak kljub temu smo prebrodili. Sem pa dala trenutno zaskrbljen, če je karkoli, če pa ni nič, tisto, kar dala trditi, na kateri, kar na pamet, brez argumentov, sem pa zelo razočaran. In tako bom rekel, fajn je, če nas srbi, da se praskamo tam, kar nas srbi. Velikrat se praskamo tam, kar nas neče srbi. In se pravim, sem zelo ogorčen, če ni nič nekamo. Ja, treba, da se kola skup dobemo. Prvič tudi drug ni bo postop prav. Prav bi bilo, da se te prvo na občino obrnete, potem pa na termit. In bi vse podatke dobil. Ne pa kar tako hodi. Če bi jaz dalal termit zaposlen, jaz ne vem, kako bi prenašal, da je nekdo hod tam nekontrolirano po odkopah. Jaz ne bi tega pustil. 91. leta. Pri samoosvojitveni vojni sem imel, sem ponoč stražil termit, bil sem oborožen in če bi bilo treba, bi tudi dal življenje. Tako, hvala lepa. Tebe dolje, lega, v žiru. Smo v kulturnem domu, pa po mojem, da bi bilo dobro, a ne? Tadi so bila na ti že pod koši, pa so lahko še zmer. Koliko časa se voz materialov te lukne v termitu? Koliko let? Približno, na pamet. Koga se sprašuje zdaj? Direktorja. Aha. Koliko let se voz material, no? 12 let. 12 let. Zdaj, jaz vprašam vso stroko, vse predstavnike, ko smo gledali ta lep filmček, kako bojo tam prehajalne steze, jezera in ne vem kaj, a se vam ne zdi, da bi bilo pametno to narediti pred 12 leti tako okrogno mizo? In če mi kdo zna povedati, a bi do te mize prišlo, če ne bi ob vseh protestih sosedov, krajanov in tako prišlo nazadnje na televizijo, a bi brez tega prišlo do te okrogle mize? To me zanima. Zdaj, že prej sem rekel, da zgubljamo rdečo nit, pa pol se zgubijo vprašanja. Bi mogli imeti še mi kakšne laptope, da bi bili pripravljeni na to. Gospa, ste govorili o enemu materialu, pozabil sem, kako se mu reče? Kompozit ali? Ja, tersan. Tersan, karkol že. Zanima nas, kakšen delež v teh deponijah je tega materiala in kaj je drug delež. Zanima verjetno vse, s kje ta material prihaja. Ta gradben material, a je ta gradben material od SCT-ja ali iz Slovenije ali je s kje drge. In kako komentirate, da je v tem materialu najdeno cel kup odpadkov, ki so nalepke karkoli, ki dajo slutati, ali so padli v kamion z drevesa, ali pa je ta material prišel od nekih čudnih poti. To so take zelo konkretne stvari. Prosim, če kdo na to odgovori. Jaz zdaj iz glave ne vem, koliko se letno kakšnega tersana ugradi. Poslušajte, sam neki, ne? Ja. Mi smo poslušali o analizah, ki so na papirjih. In jaz verjamem, da ni človeka, ki jim ne bi verjel. Ampak, a so pa res te pravi, zakaj občina pravite investira 20.000 evrov, da hod delati analize v termit, praktično hodi v termit v zelje,
in meče stran 20 tisoč evrov, če to ni potrebno. Če so vsi papiri govorijo, da je vse legalno, vse v redu, nič ni škodljivo. In kaj Termit misli na to, da mu občina hodi zdaj v zele v analize, zkrati pa pravi občina, da nima nobenih kompetenc na odlaganju tega, kar koli se odlaga. Ne, kaj ste prišli pol na okroglo mizo, če nimate podatkov, ne? Kako jih nemamo pa mi, laiki? Te podatke ima sigurno Termit, kakšen ga Tersana letno odloži. To sigurno Termit lahko vam da pisne podatke. Jaz pa tega iz glave nimam. Kako pričakujete, da bom jaz videla, koliko je bilo v letu 2013 odloženo, taka Tersana v letu 2014, taka v letu 2015 tistega, pa za vse 8 Tersana. Gospa, samo še nekaj, jaz se upravičujem, če sem nasraman, ampak zapeljte se do Jezerskega, pa posnamte jezero, če ne vam ga jaz pokažem na sliki ta moment, ni suho, če imate ta podatek za zavajanje, kaj je v Termitu. Slika je bila iz leta 2012. Ja, zdaj smo pa v deževni dobi. Hotla sem povedati, da se tudi pri nas že klimatske spremembe dogajajo in to je bil samo primer, kako se Alpsko jezero lahko posuši na koncu zime. Eden pa po eden, lejte, v kulturnem domu smo. Prosim vas, dajmo biti to kulturni, da ko govori nekdo, ostali poslušamo. Verjamem, da tudi vam ne bi bilo všeč, če bi en govoril, vsi ostali pa govorili in se med sabo ne boste več slišali. Tako da prosim, če imate te podatke. Odkud prihajajo materiali? Ja. Mamo, seveda mamo. Zdaj, mi imamo dovolenje za predelavo inertnih in ne... Kako? Iz Slovenije. Inertni in nevarni odpadki iz Slovenije, iz Italije pa dobivamo pepel. Kaj bi radi vedeli, jaz vas ne razumem. Dajte... Prosim, če me, recimo vprašanje, čist provokativno, jaz sem Italijan, zdaj me pa prepričajte, da bote od te stvari v Slovenijo vozili, če je to vse v redu. Italijan, zakaj se v Slovenijo ena stvar bost, če je vse v redu? Z Italije, prepričite me, evo, Italijan sem, prepričite me, zakaj v Slovenijo, če je tam, če je to vse v redu? Kaka je logika? Jaz vas ne razumem, lejte. Na vse te bom pa jaz razumel, kaj si hotel povedati. Jaz ne vem, zakaj bi jaz tebe pričakval, druga stvar, lahko ti pa sam to omenem. Iz Italije mi vozimo pepel. Zaradi tega, ker imamo mi. Zdaj, ali ja že lahko odgovorim, ali ker palče... Še drugih 16 slišem, pa se ne morem koncentrirati, da bi probal, ali ja že čim boljše odgovoriti. Mi v Italijo vozimo pesek. In takrat, ko vozimo pesek, je najbolj ekonomično, če imamo tudi povratno vožnjo. In zaradi tega, ta material, ki ga vozimo z Italije, tega je približno 3% vseh količin, ga mi pač naložimo zato, ker imamo tam prazen kamion. In prevoz za ta material nas ne stane nič, ker tako ali tako bi imeli prazen kamion tam. Glejte, ne bi zdaj pa jaz diskutiral o tem v komercialnih odločitvah v Termitu pa tako naprej, pa ne bi tudi, no, da se mi uči, kako se No,
jaz imam pa eno vprašanje za gospoda Hodaliča. A se lahko sam malo? A je Aljaš v redu? No, če lahko pa še jaz govorim, a ne? Glej, Matjaž, če bi mi, a ne? Dva, rekel si, zakaj nismo to pred 12 leti naredili, a ne? Moje vprašanje je pa to, zakaj nobeden od vas zdaj, a ne, ker se je ta začela, zadeva začela tako aktualizirati, zakaj nobeden od vas ni najprej vprašal termito, kaj spočnemo? A ne? Vsi ste skoraj naši sosedi. A ne? Glej, jaz, a ne, no, pa on pa tako rekel, jaz, Anton Strjanc, ki sem, a ne, predsednik uprave termita, z vso odgovornostjo, zatrjujem, da mene ni noben vprašal, kaj delamo. Najmanj je vprašal, kdo je civilne iniciative. Lahko bi prišli, mislim, da sem večkrat rekel, da so vrata za vsa vprašanja odprta. In jaz tudi nisem človek, ki ne vem, koliko uživa biti na televizijah in tako naprej. V končni fazi, če ne bomo mi občani stvari med sabo rešvali, ne vem, če je to glih najbolj pozitivno, da jih rešujemo na drugih mestih. Jaz sem že prej omenil, da imamo mi zaradi teh stvari, ki se dogaja, že poslovno škodo. Ne? Poleg tega se jaz 3 tedne odgovarjam samo z stvarmi, ki so vezani na to. Danes en novinar, jutri en novinar in tako naprej. Ne? Jaz sem pa plačan za to, da to firmo vodim. Ne? Zdaj, kako to firmo vodim, to je stvar lastnikov. In če so lastniki zadovoljni, to pomeni, da se jaz moram ukvarjati z vodenjem firme. Ravno tako morajo moji sodelavci se ukvarjati z delovnimi mesti, ki jih zasedajo. Ne pa, da se non-stop dele ukvarjamo z vprašanji novinarjem, z inšpekcijami in tako naprej. Mi smo sred intenzivnega investicijskega obdobja, zaposlili smo 65 ljudi in zdaj moramo to zadevo pognati naprej. Smo pa še zmeram za vsako vprašanje, ki vas zanima, zmeram odprti. To je vezano na to. Zdaj, tudi ti si toliko vprašanj povedal, pa se jaz nisem pisal. Kjera analiza, zakaj se dela? Glejte, civilna iniciativa, pravzaprav prvi podpisani civilne iniciative, pravzaprav izraža dvom, da inšpekcijske službe in vsi ostali, ki upravljajo nadzor, da zadeve ne upravljajo tako, kot bi jo morali. To je javno izražen dvom. Ne? In občini Moravče, meni kot županu in občinskemu svetu preprosto ni ostalo drugega, kot da se odločimo, da gremo in naročimo analizo. Analizo odlagalnih polj in analizo vplivov na okolje. Kajti, če bi to izpeljal termit, bi tisti, ki dvomijo, bi rekli jasno, vse so sami sep naročili, ne? Jaz močno upam, ne, da bo pravzaprav ta analiza, kakršnakoli že bo, ne, da jih boste potem verjeli. Ne. Tudi, če bo pravzaprav, bom rekel tako, za tisti, ki imajo dvom nepričakovano dobra, ne, ali pa skratka, da ne bo pokazala nobenih prevelikih vplivov na okolje ali nekih vplivov, ki niso v skladu z zakonodajo. Zaradi tega je to občina naročila. Hvala.